Obnova se je začela po uskladitvi interesov in potreb vseh dosedanjih uporabnikov objekta. Zato smo nekako našli na skupni jezik preko treh strani, iz krajevne skupnosti, občine Krško in pa gasilskega društva Leskovec, da na mestu obstoječega gasilskega doma izvedemo širitev tega objekta, se pravi deloma tudi rušitve in dozidave, s čimer bi pridobili večnamensko dvorano in pa dodatne prostore za potrebe gasilskega društva Leskovec. Dela trenutno sledijo terminskemu načrtu. In upamo, da bomo do konca leta, se pravi do tistih zimskih dni, nekako prišli do strehe nad glavo, da bomo lahko našo opremo vsaj delno preselili v ta prostor, ker imamo le določena vozila, v katerih je voda in zimski čas ni glih najbolj primeren za njih. Prostovoljno gasilsko društvo Leskovec, ki je bilo ustanovljeno pred 130 leti, si od obnove veliko obeta. V spodnjih prostorih bojo tri garaže za tri naša vozila, v nadstropju potem pa bo en soba za arhiv, en mal večji prostor za sestanke, seje in pa kakšna predavanja, ter še en prostor, kjer bo sta imela predsednik in pa poveljnik svojo pisarno. Celotna naložba, ki naj bi se zaključila v drugi polovici prihodnjega leta, je ocenjena na okoli 950 tisoč evrov.